Mestna knjižnica Izola. Ustvarjalni spretni prsti študijskega krožka Šivilja in Škarice. Tekst bere Marina Hrs. Za objavo pripravili Damjana Špik in Jadranka Stuhli. Fotografije Arhiv Mestne knjižnice Izola. Članice študijskega krožka Šivilja in Škarice so v izolski mestni knjižnici šivali lične izdelke iz blaga. Kaj vse lahko ustvarijo spretni prsti, prikazuje ta sprehod skozi razstavo. 11 udeleženk je z voditeljico, ljubiteljsko šiviljo in ustvarjalko Jadranko Stuhli, ki živi in ustvarja v Izoli, vse od lanskega novembra šivalo, se učilo in izdelovalo različne izdelke. Renata, Belkisa, Tina, Carmen, Deana, Alenka, Klaudija, Đulsa, Vezirije, Ramiza, Tamara so več ponedeljkov v knjižnici zagnale šivalne stroje, ki so jih prinesle s seboj na vsako srečanje. Voditeljica jih je spretno vodila pri nastajanju barvitih izdelkov različnih oblik in velikosti ter namembnosti, od novoletnih okraskov, smrečic, toaletnih torbic, platnenih šatul in torb za različne namene. Iz blaga so se šile tudi različne živalske oblike, kot na primer sovice in kokoške. Med seboj so izmenjevale izkušnje, se učile izbiranja in sestavljanja različnih barv in vzorcev, spoznavale so zvijače in praktične načine krojenja in oblikovanja blaga, upogibanja, šivanja za drg in podobno. Ob koncu vsakega srečanja so domov odnesle svoj izdelek. Študijski krožki, tako tudi pričujoči, čigar mentorica je Marina Hrs, potekajo v izolski knjižnici že več kot 25 let, pod okriljem Andragoškega centra Slovenije. Sofinancira jih Ministrstvo za izobraževanje, znanost in šport. Skupina v tem študijskem krožku se je že na začetku odločila za pomemben akcijski cilj, da bodo se šile več taktilnih podlag za starejše. Preteklo leto, ko je to vrstni študijski krožek šivanja z drugo skupino udeleženk vodila Damjana Špik, so izolskemu domu upokojencev že podarili sešito taktilno podlago. Taktilni pripomočki in podlage spodbujajo motorične sposobnosti in urijo čutila. Take podlage omogočajo posamezniku vadbo in utrjevanje spretnosti, kot na primer zapenjanje in odpenjanje gumbov, odpiranje in zapiranje zadrge, preštevanje perlic na vrvici ali njihovo prestavljanje iz ene na drugo stran. V odprtine na podlagi je mogoče zatikati gumbe različnih velikosti, vaditi pletenje kite, zavezovanje vezalk, se dotikati različnih materialov na eni površini, celo povonjati dišečo sivko, vstavljeno v manjše žepke. Koža je naš največji organ in dotik je najbolj senzoričen čut, zato je taktilnost pri slabovidnosti ali slepoti najpomembnejše čutilo. Različne podlage, taktili, veliko vplivajo na to, kako se počutimo. Telo dobi svoje razumevanje v prostoru. Ob zaključku je udeleženkam študijskega krožka Šivilja in Škarice uspelo sešiti 5 taktilnih podlag, kot darilo stanovalcem izolskega doma upokojencev. Vse članice so šivale s srcem in dušo, podlage v živih in pisanih barvah jim je narekoval ustvarjalni navdih. V skoraj 30 urah skupnega druženja so se prelevile v šivilje in se odmaknile od vsakdana in dnevne rutine. Ob učenju so se tudi družile. Svoje vtise so strnile takole. Veliko smo se naučile in bilo nam je lepo. Predvsem sem si vzela čas za šivanje in učenje. Z veseljem bi nadaljevala s takim šiviljskim krožkom. Pridobile smo veliko šiviljskega znanja. Utrdila sem osnove in napredovala. Poleg ostalega mi je veliko pomenilo medgeneracijsko sodelovanje, saj smo v krožku različne generacije in se vsaka od druge nekaj nauči, drugi pa od mene. Zadovoljna sem z marljivo, natančno, pozitivno voditeljico. Ima posebno energijo in dobro uči. Naučile smo se ogromno koristnega v šivanju, veliko smo se smejale, uživale v učenju in druženju. Dobile smo novo znanje in zamisli, načine, kako kaj narediti, super druženje in medsebojna pomoč, čudovita izkušnja.
Prav notranje zadovoljstvo je čar študijskih krožkov, ki združuje manjše skupine ljudi, ki se ob srečevanju skupaj učijo, ustvarjajo in družijo. Ob tem v sebi prebujajo notranji ustvarjalni svet, del te ustvarjalnosti pa podelijo še v skupnost, kot so to storile članice študijskega krožka Šivilja in Škarice v mestni knjižnici Izola.